V današnjih glasbenih minutah pa gostimo slovenskega kantavtorja Tadeja Vesenjaka. Dobro jutro želim, Tadej. Dobro jutro. O kantavtorjih in kantavtorstvu smo v naši oddaji že res veliko govorili, tako da se mi zdi, da ni vas potrebno posebej predstavljati. Me pa zanima, zakaj morda kantavtori nikoli ne boste tako popularni kot pop zvezdniki, rock zvezdniki. Pa če si sploh tega želite, no? Se pa imamo, v Sloveniji imamo zelo popularne ljudi, ki se imenujejo kantavtori. Ampak niso na ravni ja, mogoče nismo tak fejst lepi ali pa nemamo tak aktualnih frizur. Imamo mogoče malo bolj aktualne tekste, kak so aktualne frizure. Torej, cote, če so, torej, če je tekst malo bolj zapleten, malo ja, bolj globok, pa to treba že malo nekaj razmišljati, poleg pa ja, to ti že nekaj naklada, že nekaj pamet soli, joj, nam tega, rajši bom kakšni atomik harmonik ali pa ne vem kakšega drugega poslušal. Ki ima kakšo, ne vem, ki malo bolj nekaj kazritju poleg miga ali pa kaj takšega. Pač mi ne moramo tega vsega delati, kaj se nam to zdi malo brez zveze. Ampak kantavtor bi naj držal ogledalo družbi. Ne, bi naj. Ne. In zdaj tisti kantavtor, ki to dela, pač drži ogledalo družbi in veš, kak je. Včasih se rad gledaš v špegel, včasih pa se ne glediš rad v špegel. Ne. In zdaj, ko vidiš tisto, kaj vidiš, se ti to dopadne. Ne. In če se ti dopadne, ne, ali pa recimo, da ti špegel laže, ne, moje takše špegle, ki ti tudi lahko lažejo, ne, če se to dopadne, tam, o, super, kak je vse fajn, kak je vse lušno, kak smo lepi, kak je krasno, jo, kak smo zaljubljeni, kak smo srečni, ali gremo na veselico, hopa, cupa, gremo. Če pa si kantavtor, pa pač rečeš bobu bob, ne, in te pa tega marsikdo nema rad, ali pa se mu zdi, joj, ne bi se zdaj glih preveč z resnico ukvarja, ne. Veš, kak je resnica, je skozi takšna malo zafrkjena stvar, ne. Človek dobi občutek, da ste kantavtori rahlo bolj slabe volje, lahko dobi človek ta občutek? Ma čakaj, ti... Ker se zavedate resnice, ker razmišljate zdaj, o tem. Po pravici me povej, kdo si bija zajediš dobre vole, kdo si gleda TV dnevnik, ali pa kdo si bija zajediš dobre vole, da si skozi prečita cajtinge, ali pa posluša novice na radiji, kdo si bija nazajde dobre vole. Res sem naravno, kaj bi rekel, glej, dobre novice, o, kak fajn, kak lišno, glej, država je, vse je super, nega korupcije, nega, nobeno podjetek nas nije propalo, joj, glej, kako fajno vlado imamo, glej, vsi na sveti samo gledijo, da bi bili tako Slovenija, zaradi tega, ker Slovenija je taka lepa država, vsi so pošteni, pravični, nega, nišče nikoga ne izkorišča. Joj, in o tem, in o tem, Tadej, in o tem govori tudi skladba, ki jo boste danes zaigrali, Špricer men. Ki bo v bistvu nadaljevanje tega, kar ste zdaj povedali. Ja, v bistvu je Šprica meni je nekaj vmes med Bananem Jamom pa Chuck Norrisom, ne. To je en človek, ki čisto zasluženo. Tu pa tam spije špricar, pošten, marljiv, delaven. Pa spije par špricarov, te pa vsa besed, vsa resnica, pa vse, kaj ga zavira, padne v krep, reče. Ja. Sem se postava rutinirano, seveda ve pa to už mi reč, ki vem. Po gostilni sem pogled na še prijateljom naroča, tak se dela, tak se grem. Hitro se je najšel še en takši, kak sem jaz, ni bilo dugo pa sem pija tri. Špricer kontra špricer pa beseda, da besedo špricer men se že vidi. Z mano rekli o državih naših zvoljencih in avskih, takak svije prikopaji vsi.
se samo štikajo redijo, pa zadeto se režijo, vseeno in je zalidi. Državo spravljajo na kan, vsak še den pa novih van, za pa meni, račte vi. Konte skrili se, kon skočili, ki ta jame si kopali, špricer men vas polovi. Premi veri se mi zdi, kaj je či duže več ljudi, ki delajo skoraj za obstoj. Premi veri, kaj sem besen, to več ne mre biti resen, da človek gara tako koj. Pa ne bi rekel, če bi meja borke tu pa tam od tega, pa ne še ne navala nič. Vete vidi, kdo se svada vse sprekleja, pa nam lota špricer men de vzeja bič. Vede prišla moja vira, moja vdrapnula pešica, ja se ne dam, jaz vse vem. Vem, kak moreš, koga zake, poznam trike, poznam cake, kak taj kune se lovi. Enkrat v temi bom počaka, nič ne pita, samo lopna, en svedraj, pa reš, še ni problem. Nič ne dite, ne spadam vse za vami, nišče joka, vsi dorekli, hvala špricer men. Naj, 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 naj. Na naj, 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 naj. Na naj, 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 naj. Kaj ne ta misli, kaj sem son, jaz kolego, dosta mon, vse povsodi, eden se dobi. Al za šankon, ali pa v kleti, ali pa doma v svojem sveti, narod končno se vidi. Veje itak prišel cajt, kaj smo boljši, te kak šajt, kaj mu rekli, vete kaj vi. Zdaj pa delate, ali pa zginte, če nemo v roke vzeli binte, špricer men, jaz ti pa vsi. Naj, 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 naj. Na naj, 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 naj. To je bil Tadej Vesenjak in špricer men v prleškem narečju. Če ga niste čisto dobro razumeli, lahko še enkrat več prisluhnete te skladbi na temle CD-ju. Ko smo že pri narečjih, sodelujete na enem takšnem projektu oziroma festivalu narečne književnosti dialekta v Murski Soboti, ki se je začela jutri. Ste že nastopili, še boste? Ja, zdaj smo imeli že včera en takši session. In v bistvu je ena zelo zanimiva stvar. Jaz sem zdaj prvič tam. Je pa tretji festival, zdaj je to po vrsti. Založba Franz Franz in Franz Just kot Capo di Banda. Glavno, dobili smo se ljudje, ki pač nas zanimajo narečja, oziroma ki govorimo svojo materinščino, tako celo bom rekel, ne, in ustvarjamo svoj materinščini, ne. Ker pač Slovenija ima ogromno dialektov, tako je prliščina moja materinščina, ne, moja mama je prlečka in to je jezik, ki sem ga prvo čuil, prvo gučal. Smo se dobili, ustvarjam v Kuper, se pogovarjamo in smo vedno znova in opet fascinirani nad pestrostjo Slovenije, bom rekel, ker včera sem se z eno dialektologinjo pogovarjal in tega na svetu bo enega. Da bi na takem malen prostori, kot je Slovenija, ki ima 2 milijona ljudi, pa nekaj čez 20 tisoč kvadratnih kilometrov, obstajalo teko različnih in raznovrstnih govoric, to je neverjetno, ne? Da praktično lahko rečemo, da je slovenski knjižni, zborni jezik, naš esperanto, ker če se resen sednemo za mizo, prekmurec, pa gorenjec, dolenjec, prlek, ali pa ne vem, porabski slovenec, dokoli, mi se moramo pogovarjati v knjižni slovenščini. Da se v bistvu sploh lahko razumemo. Ne? Da se razumemo, ne. Dialekta v Murski Soboti vam daje vse to in še več. Hvala tedej Vesenjak za obisk v studio ter špricer mena. Hvala za povabilo in pazite se, špricer meno, se vete, kjer je.